proste za kompromis. Absolutno. Jaz mislim, da je za Borutom Pahorjem danes zmagala politika, ki temelji na sodelovanju, povezovalnosti, konstruktivnosti, zmernosti in dialogu. In to je točno tisto, kar v slovenski politiki ta trenutek najbolj manjka. Tako da je to vsaj zame pričakovana izbira volivk in volivcev. Če vi mislite, kaj gospod Pahor ima i več razumevanje za težave in za nujnosti reformi, zakaj on ne pripada klasičnoj socialdemokratske opcije? Glejte, s trenutkom, ko je gospod Pahor izvoljen za predsednika republike, je postaja predsednik vseh državljank in državljanov Slovenije, tako tistih, ki so ga volili, kot tudi tistih, ki ga niso, pa tudi tistih, ki sploh niso šli na volišče. Njegova strankarska orientacija od tega trenutka naprej ni več pomembna. Ne, pričamo o strančarske organizacije, o lični organizacije. On spomeni v jednom intervju, kaj za njega Tony Blair i Schroeder su primjeri sa politikom. Torej, verujemam, ne čujemo od Tirka. Ja, gospod Pahor je pristaš reform, ki so v Sloveniji nujno potrebne. Sam jih je izvajal v času, ko je bil predsednik vlade. In tudi sedaj, ko je v opoziciji, jim ne nasprotuje, tudi kadar se ne strinja s kakšnim konceptom, nasprotuje blokadam, referendumskim in drugim vrstam blokad. Koncu konca, vi mislite, kaj politična elita v Sloveniji mora načiti kompromiso referendumskom zakonodaja, koliko to je verjetno, kaj vi to imate sposobnost za to? Absolutno. Mislim, da smo celo blizu temu kompromisu. Referendumske blokade so en od osrednjih razlogov za politično nestabilnost v Sloveniji, eden od osrednjih razlogov za naše slabe bonitete in šibek položaj na mednarodnih finančnih trgih, zato je to tudi ena od prioritetnih reform. Te spremembe so že relativno daleč v proceduri. Pred dnevi je strokovna skupina izdelala predlog, za katerega upam, da ga bodo podprle vse politične stranke. Hvala lepo. Prosim. Hvala.